Prva zadeva, prikaz nekaj izkušenj imaš z tega področja, kako izgleda pravzaprav delo, ko prijene novinar, fotograf v tujino nekaj početi in ima tam nekega v narekovajih vodiča, kakšno je to sodelovanje pravzaprav? Ja, v principu je tako, ne. Vsak dober novinar je, recimo, zlato pravilo novinarstva je, da recimo pri intervjuju novinar prejen sploh vprašal vprašanje, že ve 95% odgovorov. Se pravi, tistih njegova naloga je pravzaprav, da se zelo dobro informira, da že vse ve vnaprej in lizar tega, ker se dobro pripravi, iztrž tistih 5%, kar je dejansko presežek celotnega prispevka. Tako da vsa, isto vela, tako kot vela za intervju, vela tudi za reportaže in kakršenkoli drug novinarski prispevek, tako da novinar se brez dvoma zelo, zelo dobro pripravi. Tako da, recimo, jaz sem sam pač kot novinar, ki sem delal v tujini, sem večkrat potreboval pomoč in to izgleda zelo enostavno, pač veš, kaj iščeš, veš, kaj potrebuješ, veš, katere informacije potrebuješ in potem greš in iščeš ljudi, ki bi ti lahko pomagali v lokalni, recimo, temu navigaciji. Recimo, ko novinar pride iz tujine v katerokoli državo, recimo Slovenijo, on si ne more privoščiti, ne vem, en mesec dela ali pa en mesec raziskovanja. On, recimo, lih pred slabim mesecem sem bil v Bosni za Corriere della Sera, tam sem naredil celo reportažo v dveh dneh. Ker po meni izčrpno se pozanimaš, dobiš vse informacije, priješ dol, delaš dva dni, nič ne ješ, nič ne piješ in potem oddaš, ker stvar je enostavno je predraga, ne nazadnje, da bi kdorkoli gledal tam en teden. No, ampak ti kot, recimo temu, nek vodič, nisi tisti vir za 95% informacij, ampak večji modelček od teh 5% še ostanejo potem. Ja, mislim, to je smešno trditi, da se vodič kreira članek. To je dejansko dejstvo je, da je vodič je v principu nek podizvajalec, ker ga novinar pokliče in reče. Recimo, jaz sem bil za enega ameriškega novinara, sem bil vodič njemu, smo delali o zgodbo o meji, se pravi po tolikih letih, ko je padla in smo šli od Trsta, od Dragonje do, mimo Trsta do Nove Gorice in Stare Gorice in tam on, mislim, če je recimo ne po moji krivdi, pač jaz sem takoj telefoniral, klical ljudi in to in dejansko on je imel zelo jasne zahteve. Potrebujemo še to zgodbo, mislim tega človeka, koga bi še lahko, ne vem, na ministrstvo sem klical. Pač vse je lafalo, mislim dejansko in je bil možakar zelo, zelo jezen, če je karkoli šlo narobe, pa ne strani moje, ampak recimo, če je kdorkoli, katerkoli sogovornik odpovedal ali pa pač dal informacije ven, ki niso bile interesantne. Tako da, glede tega je to v principu novinar samo je nek support temu, mislim, ne nazadnje se novinar prispevka se podpiše in zato tudi odgovarja, tako da. In kako kot ti skušen fotožurnalist gledaš na aktualno gonjo proti novinarjem tukaj zdaj? Vse skupaj je zelo smešno, še posebej ideja oziroma ideja, da je bilo vse skupaj sproducirano v Sloveniji, ker mislim in razlog je jasen, ne? Noben v Sloveniji ni kakorkoli namigoval, da bi bil premier upleten v afero Patria. Mislim, nihče, celo Rok Praprotnik, ki je po mojem mnenju brez dvoma, če ne najbolj, pa en izmed najbolj obveščenih novinarjev, je v svoji kolumni napisal, da tudi on ni nikoli niti posum, niti najmanjšega indica zasledil, da bi bil premier upleten. Tako da, mislim, in to je dejansko element, ki nas vse je šokiral in nas pač celo Slovenijo vrgo stiral. Tako da, v principu, če pa moje osebno stališče je, pa verjam finskim novinarjem, da vejo, kaj govorijo in verjamem, da se bo zadeva oziroma dokazi prišli na plano konec let, oziroma pač ko bo konec finske preiskave. Tudi za to skupino na Facebooku podporo finskim novinarju? Ja, jaz pač, ko sem pokrival strojan zgodbo, sem bil deležen ogromno kritik, celo novinarskih diskreditacij. In sem razmišljal, kaj bi lahko naredil in pač poslal sem Magnusu e-mail in potem sem se spomnil in to isto vsebino e-maila skopiral in naredil Facebook skupino in razglasil, da to je skupina, ki verjame finskemu novinarju in da ima trdne dokaze in da se hkrati zaveda magnitude njegovih
njegovih ugotovitev oziroma trditev. Hvala lepa. In, ja, in hočem reči, da v parih dneh je recimo od, mislim, da sem naredil sredo skupino, v parih dneh je zdaj 600 članov, tako da je podpora velika.